Urejena komunalna oprema v poslovni coni bo podlaga za celovit razvoj tega območja, za zagon novih poslovnih dejavnosti ali razširitev obstoječih, za nova delovna mesta, za nove dejavnosti v mestu in ne nazadnje tudi za lepši izgled mesta. Govorimo torej o gospodarskem razvoju, ki je osnova razvoja tudi za vsa ostala področja. Tukaj bomo na tem drugi fazi te industrijske cone malo pokopali. Upam, da nas načakajo kakšna taka presenečenja v Kosnaki. Pripeljali nazaj v material pesek, ugradili rubnike, ugradili cevovode v traso, v cestno telo, bo grajeno tudi plinovodno omrežje, javna razsvetljava in ostala infrastruktura. Na ta, bom rekel, grajen tampon, fini planom pride asfalt in prometna oprema.